Celestin! Zama scena ușisa! Preden prečkaš cesto, poglej na levo in desno. Ja, mami. Ne pozabi dve štručki. Dve! Ja, sej vem. Saj 10krat mi je ponovila, saj nisem butac. Poglej. Zelo smešna, butec. Bolje, da imam tega lumpa na očeh. Pogledam desno. Nič. In levo. Nič. Greva čez. Ne! Greš, Lajko? Zaradi tega bi te še skoraj povozili. Nisi slišal avtomobila? Ne, samo glasbo. Videli ste, kaj se lahko zgodi, če nam glasba zamaši ušesa in zato moj dedek duh zmeraj pravi. Če poslušate glasbo preveč na glas, se lahko zgodi, da bo po vas. Se razumemo? A?